šport in zdravje. Pojma, ki gresta z roko v roki. Tega se zelo zavedajo pri zavarovalnici Triglav, kjer so septembra uspešno izvedli že 10. Triglavov tek. Udeležba je bila znova izjemna, v krasnem vremenu pa so družbo tekačem in predsedniku Slovenije Borutu Pahorju delali tudi nekateri naši športni junaki, ki so že vrsto let ambasadori Triglav teka. Naš osrednji gost sportklubovega intervjuja, ki ga omogoča zavarovalnica Triglav, bo Peter Prevc, ki je 10. Triglavov tek izpustil zaradi priprav na novo sezono. Petra so na Brdu pri Kranju tokrat zamenjali drugi športniki, ki smo jih povabili pred mikrofon in jih vprašali o tem, kako oni vidijo tek in kako pomemben je šport v našem vsakdanu. Najprej bomo torej prisluhnili sogovornikom z Triglav teka, na to pa sledi zelo zanimiv in morda tudi nekoliko nevsakdani pogovor s šampionom Petrom Prevcem, ki smo ga obiskali v dolini pod Poncami. Ja, moj tek, večino, kar je to recimo ogrevanje za vsak trening, ki ga upravljamo. Kot v prostem času je pa največkrat takrat, ko je človek malo jezen, gre malo odlaufat, zbristri glavo, ki ja, tek je zame nekaj vrste meditacija. Ja, meni se zdi, je zelo pomemben, nasplošen, pač ja, taka zdržljivost navadba je zelo priporočljiva za zdravje pa za vse, tako da je pa tudi ena osnova vseh športov. Po mojem mnenju je zelo pomemben, treba se migati, gibati v naravi, sploh če je tako lepo vreme. Plus seveda itak prehrano za zdrav način in ja, meni se zdi, da glih tako je treba kdaj se pretegniti, se potruditi in iti ven v naravo in izkoristiti vsako sekundo. Peter, prisrčen pozdrav v naši družbi. Najprej morda neko splošno vprašanje, ambasador športa pri Triglavu. Kaj ti to pomeni, koliko morda sam čutiš, da s tem daš nekaj nazaj družbi? Kot šport. Ja, v bistvu šport je nekaj, kar ne vem, šport je gibanje. Ne? In, vsi pa vemo, da se zelo fajn malo gibati, zato, da smo tudi pri vsakdanjih pravilih bolj okretni. Zdaj, če kot športnik, s tem, ko se pojavim na televiziji ali pa na kakšnem dogodku, če s tem se nekak ljudem približaš ali pa če te kdo hoče mogoče malo posnemati in da s tem kakšnega spodbudiš, da naredi kakšen korak več, to zmeraj prav pride. Greva morda nazaj v preteklost, začetki ukvarjanja s športom. Kakšni so tvoji spomini na to obdobje? V bistvu na otroštvo, ne vem, je šport prišel čist spontano zraven. Na začetku so itak vse te igre z žogam, ki jih prakticiraš skupaj z družbo, vrstniki, potem se pride zima, takrat so smuči aktualne, pol pa to vse nekako pride zraven. Se v bistvu moraš imeti samo okolje tak, ki ti omogoča, da imaš dosti prostora, da se športom ukvarjaš. Če greva potem na profesionalizem, kdaj si nekako začutil, da je to, kar boš počel v tistem prvem resnejšem delu življenja? Ne vem, jaz sem tudi to prišlo tako zelo naravno odločitev. V skokih, mislim, treniral sem še rokomet, atletko, malo zraven, ampak v skokih je bilo nekako največ veselja, mogoče tudi največ uspeha, adrenalina in so pol drugi športi zaradi tega odpadali, ker pač ni bilo več časa vse usporedno voditi.
Pol pa šele, ko pa je se svetovni pokal začel, 17-18 let sem bil star, sem pa rekel, ok, zdaj pa to gre zares. Ja, in potem si postal šampion in to nekako prinese zraven odgovornost do družbe, prinese zraven stres. Triglav zelo spodbuja vse ljudi za ukvarjanje s športom, da meditirajo s pomočjo teka. Kaj na primer ti delaš tudi izven športa za dobro počutje? Ja, jaz izven športa ne vem. Predvsem grem rad laufat v hribe ali pa da grem konc koncev tudi sam na sprehod oziroma zdaj tak z vozičkom porivam in delam kilometre. Po domačem kraju in je to zmeraj dobro, ko prideš pol domov, pa se usedeš, pa ti še kar kakšne mišice utripajo, vibrirajo in se počutiš bolj živega. Omenil si tek, Triglav že vrsto let organizira Triglavov tek, tudi tam ste vi kot ambasadori, zraven športniki. Kaj nekako čutiš, da da tek tebi? Tek da mene eno, bom rekel, eno meditacijo, tudi, kako bi rekel, samo refleksijo, da ko grem laufat za pol ure, eno uro, da vmes malo razmislim, kaj se je zgodilo ali pa si naredim plan za naprej, kaj bom naredil. Pa če je bila kakšna situacija v dnevu, ko je bila recimo malo bolj burna ali pa to, jo še enkrat pogledaš z drugega zornega kota, pa vidiš, da bi lahko drugače odreagiral ali bolj burno ali manj, ni zmeraj, da je bilo vse v redu. Predvsem pa zdrži tudi pol eno, bom rekel, eno formo telesa, da si predihan, gibljiv, poskočen in da nisi vedno počasnejši in bolj, bom rekel, da bi bil vsakič manj okreten. Da ne bova samo v športu, omenil si že vozičkanje, kaj na primer Peter Prevc še počne za regeneracijo, kaj počne za užitek, kaj so njegovi hobi? Ja, v bistvu zdaj je tako ali tako šport pa družina, tist, s čimer se, bom rekel, ukvarjam. In je to že meditacija, da spraviš otroka spat, ker takrat se je treba zelo, zelo umiriti, da otrok to začuti, ker nas takoj pogruntajo, če smo preveč nervozni, ko jih hočemo dati spati. Ni, pol pa sej tudi, kdaj kauč pa televizija pašeta, da se malo relaksiraš, to je za rehabilitacijo dobro. Če je pa čas dopušča, se pa sprostim tudi v savni. To je vse zelo zdravo. Kaj pa morda še nek dodatek za zdravo življenje? Koliko daš vse tudi na hrano, na trajnost? Kako gledaš na vse skupaj, kar se v zadnjih letih nekako vse bolj pojavlja v družbi? Ja, v zadnjih letih je tako, da je v tem svetu toliko, bom rekel, stvari, ki porabijo velike energije, da so narejene, ampak so v bistvu zelo poceni v trgovini in tako te seveda to kup, mislim, te s tem vab, da to kupaš, ampak pol, ko pogledaš doma v smetnak, pa je polhen, si rečeš, pa se nisem sploh nič imel. Pol pa začneš malo bolj gledati na to, da pogledaš okoli, recimo zdaj Gorenjske, kje pridelujejo zelenavo, pa je prodajajo, kje so tržence. Tudi v trgovino, ko greš, pogledaš, da ne vem, da tisto, kar kupiš, da ni prišlo iz Južne Amerike ali pa Španije, če lahko to vse v Sloveniji predelamo. In s tem pol malenkost poskrbiš, da kanta ni več toliko polhna. Sam vidiš v svetu v celotni sezoni, če bi to nekako primerjal s Slovenijo, se vseeno zdi, da se pri nas močno trudimo na tem področju v zadnjih letih. Imaš tudi ti tak občutek? Ne vem, nisem toliko pozoren, ko hodim okrog, koliko kdo dela, ampak se trudimo, vem pa, da imamo še veliko rezerve. Ne? Predvsem je tukaj, se mi zdi, javni promet tist, ki bi v Sloveniji lahko še veliko pripomogel k tem, da se zbašemo dol z cest. Tudi z odpadki lahko še kaj naredimo, da jih ni treba voziti deleč.
da jih ni treba deleč izvažati, da bi se to mogli tudi nekaj rešiti. Če že naredimo smeti, jih moramo pol tudi nekako sami spucati ali jih pa ne narediti. Je pa dobro, da so projekti, ki spodbujajo in ozaveščajo ljudi, da moramo skrbeti za naravo, ker če ne, pa je ne bo več. Ti prihajaš iz športne družine, koliko bo tudi tvoj cilj, da tvoja celotna družina ostane v športu, vsaj nekako podobno, kot si bil ti v tistih mlajših letih? V bistvu, moj cilj ni, da bi zdaj moji otroci bili neki športniki, ampak predvsem si želim, da so gibalno pa motorično razviti in da so toliko zaveščeni, da bom znal predstaviti gibanje toliko, da bojo to radi delali in da bojo to delali zaradi svoje, zaradi tega, ko jo sami to čutili, ne zato, ker bo stari tako rekel. Glede na to, kam gre naše življenje, tudi s pametnimi telefoni in vsem tem, se zdi, da so dogodki, kot jih dela Triglav Tek, zelo pomembni za družine, da tudi najmlajši vidijo, kako super je v bistvu biti cel dan v naravi. Če greva v preteklost, zagotovo je bilo tega v tvojem otroštvu ogromno. Bil si zunaj, zdaj pa se vseeno zdi, da tega ni toliko. Je tak občutek? Ja, jaz imam občutek, da se nekako ljudi zmeraj bolj, da se vsi zapiramo skozi bolj v svoje kocke, kjerkoli živimo, v domovanja, ker nam je svet prinesel toliko ekranov do mislic, da nam ne postane noter dolg čas in da bi rekel, nič grem še malo ven, saj ko pa bom še delal, ampak ostanemo doma, kljub temu se je pa tudi mogoče življenjski sloh toliko spremenil, vse službe se kasneje končajo, šole se kasneje končajo in je mogoče tudi že težje oziroma se je treba res bolj potruditi, da sploh lahko prideš do ure za gibanje. Na kak način se vi doma trudite, da ostane te ure za gibanje vključene v urnik? Je v bistvu, ne vem, potrudeš se, da se vsaj za eno uro zbrcaš ven, pa ni važen, kakšen je vreme, ker opremo imamo vso za vse razmere in greš malo na silo za eno uro ven, tudi če dež pada, ampak se je neprijetno ti sam, ko se ven spravljaš, ko si pa zunaj, se pa tam že znajdeš. Če greva zdaj še v profesionalno kariero, koliko se ti zdi, da ti je dal šport za celotno življenje? In to zdaj res tisti najvišji nivo športa. V bistvu šport malo navad to, da se brez, da se nič ne zgodi nič, da se je treba na stvari pripraviti, da jih ne moreš prav odlašati v naprej. In to upam, da mi bo poj tudi ostalo, ampak mogoče šele poj po karieri ali pa par let po karieri videl, katere navade imam od športa, katere pa ne. Kakšna je še motivacija za naprej, glede na vse šampionske sezone, kaj si Peter Prevc še želi v naslednjih sezonah? Ja, motivacija je še dovoljno, ampak predvsem je to želja po tistih občutkih adrenalina, ko ti uspe res dober skok, ko delec skočeš. To je tist, kar te najbolj vleče naprej, ko želiš to ves čas dosežiti, ampak ne rata, ampak se ti ves čas trudiš, da ti bo to uspelo in upam, da bo tega čim več. Lokacija snemanja je prostor, kjer so spisane za res fantastične pravljice. Kakšni so vaši spomini? Ja, tukaj je veliko spominov bilo narejenih, pa tudi bo, ker imamo srečo, no, da imamo v bistvu najboljši center, bom rekel, kar na celom svetu, tle v Planic. In zmeraj so to dogodki, o katerem ne govori samo cela Slovenija, ampak bom rekel, v skakalen svet se že začetkom marca začne malo pripravljati in komaj čaka, da se tukaj zgodi. Planiški vikend, ki je zmeraj je poseben, veliko ljudi, domači pridejo,
Vreme je že malo bolj toplo, pomladno in je tukaj zmeraj en tak, rekel, kraj, kjer se toplo počutim. Kakšni so občutki, ko se prileti v dno letalnice, spodaj nepregledna množica, pa potem še zmaga? Kakšni so to občutki? Ja, ne vem, to so pač trenutki, ki jih težko sploh opišeš. Kot sem rekel, tisti adrenalin dobiš, ki ti res uspel nekaj skor, bom rekel, ki se malokrat ponovijo stvari, slišiš nič ne, samo vidiš zastave, pa se ustaviš cel kup bučanja in ti je zelo fajn. Na vrhu se nič ne sliši, dejansko tako se odklopiš, da nisi pozoren na to, kaj se dogaja spode. Ne, na vrhu slišiš, ampak kot momenta, ko se pa spustiš z rampe, je pa veter, ki gre mim čelade prehiter in zaduši vse zvoke. Kako pa je v zraku, to vedno zanima navdušence nad letenjem, nad skakanjem, kakšni so tam potem občutki? Ja, v zraku v bistvu, ko ti gre, ko greš delač, je dober, no, ves čas je kdaj malo na malenkost, na meji, a bo šlo, a ne bo šlo. In ne vem, zdaj, da bi jaz osebno prav užival, tam ne, ampak sem zdaj, da je tam treba še zmeraj imeti osredotočenost za postavitev telesa, smoči. Ampak je pa fajn, ker nekako premaguješ, malo se igraš s fiziko, kdo bo zmagal, ali bo gravitacija ali vzgon. To je nekako v človeški naravi, da se vedno tekmuje z rekordi. Kakšna je želja morda, da bi pa Peter Prevc tule postavil še svetovni rekord? Ja, to bi bilo zelo dobro, ampak to se težko napove, tudi toliko stvari se mora poklopiti, da je to res težko, ampak delaš, mislim, želiš si pa zmeraj. Skakalna reprezentanca se lahko od vseh izkušenj veliko uči, koliko je pomembno, da imajo takšnega kolega ob sebi, mlajši tekmovalci. Sprašajo, kdaj je za kak nasvet? Ja, v bistvu mlajši prašajo lih ne, so pa zmeraj veseli, če jim kaj poveš, no, zadovoljni. Ampak tudi jaz lahko že od mlajših kaj potegnem, ker imajo drug pogled na šport, na svet, z druge perspektive in je predvsem tle sodelovanje vsega je tist, kar prinese nekaj dobrega. Koliko je sodelovanje, vseeno se gre bolj za individualen šport, se to nekako vnaša že od začetka zraven, da se sodeluje, kako trenerji gledajo na to? Ja, to bi mogli pa trenerje vprašati, ampak ne, še zmeraj smo, če bom rekel, pod isto zastavo in si nekako pomagaš, ker veš, da boš tudi ti enkrat rabil pomoč oziroma da skupaj precej dlje prideš, ker vsak da en košček in je pa, mislim, stolp višji. Kako pa vse skupaj od doma, že odprej, trije bratje na tako visokem nivoju, pa še sestra, kako tudi starši gledajo na to? Ja, starši predvsem nič podpirajo, pa potolažijo, ko je treba, no, to je, mislim, da največ. Sej, ko ti gre dobro, je dosti ljudi okrog tebe, ki ti ploska in te trpljajo, ko pa ne gre. Je pa tudi dobro imeti tako okolje, ki ti tudi tam pomaga in za takrat sem jaz res hvaležen, da so starši tisti, ki v bistvu, bom rekel, malo pustijo, ko gre dobro, ko pa je težko, pa hiter pomagajo. Kaj pa bratska ljubezen, bratsko rivalstvo, koliko je bilo to prisotno že skozi vsa leta? Ja, v bistvu rivalstva nismo imeli nikoli nič, no vsaj jaz ne, verjetno sta one dva več se trudila mene ujeti, prehteti, saj to tudi obema pa je uspel. Ampak ne vem, tukaj smo bili mi kot bolj kot ne bratje na skakalnici, no. Tako kot sem se z vsemi ostalimi kolegi razumel, tako se tudi z bratoma. Ampak je pa najverjetneje vseeno dober občutek, ko pa uspe tebi pa bratu, najverjetneje potem zvečer v hotelski sobi pa znate proslaviti vse uspehe slovenske reprezentance. Jaz, mislim, znamo se, bom rekel, zazret nazaj čez dan pa reči, no, tole nam je pa res dobro ratel.
Ampak zmeraj je tako, da ko ene tekme konc, začneš pripravljati na novo in se ne moramo veliko bešati na staro slavo. Peter, koliko pa je časa za spremljanje kakšnih drugih športov, ne da se ukvarjaš z njimi, ampak samo zato, da jih iz užitka na primer spremljaš? V bistvu jaz iz užitka ne gledam nekega športa, zato ker bi mi bil všeč, ampak so mi všeč predvsem ljudje. Jaz sem bolj navijač, bom rekel, Rogliča, Dragiča, Kopitarja, kot pa klubov oziroma ekip, za katere nastopajo. Tako da te športi, ko igrajo, bom rekel, naši ali pa moji, recimo priljubljeni, takrat pol, če je čas, jih pogledam. Kakšen je to unikum, da imamo v Sloveniji, ki ima tako malo prebivalcev, toliko šampionov? To je nekaj zares neverjetnega. Je nekaj posebenega, ampak po drugi strani ima pa Norveška, se pravi, na prebivalca z zimske olimpijade precej več medalj, kot pa mi, tako da zmeraj spet, da se precej lahko na temu obešali, spet nismo najboljši v svetu. Ne? Je pa mogoče v Sloveniji zanimivo, da smo na vseh področjih skoraj, imamo enega, dva, tri, ki so res vrhunski v svetovnem merilu. Zakaj se je pa to naredil, pa kako je prišlo, pa jaz nimam pojma. Pride tudi kdaj kak čas za druženje z preostalimi šampioni z drugih disciplin, izven morda kakšnih sponzorskih druženj? Ne. Ne vem, sezone se nam pokrivajo, en konča, drug začne, pol so priprave sem tja, tako da, če se slučajno kje srečaš, se za par minut pogovoriš, pol gre pa vsak naprej. Zdaj pa morda za konec samo še to videli smo, torej motivacije je še dovolj, želje je še dovolj. Kakšen je zdaj v pogled v to prihajajočo sezono? Kaj lahko pričakujemo od Petra Prevca pa od slovenske reprezentance? Kakšni so neki cilji zgodni, seveda, ker smo še daleč od tega, da bi spoh razmišljali o tempiranju vrhunske forme? V bistvu vsej formo zelo težko tempiraš, lahko malo tempiraš, bom rekel, kondicijsko pripravljenost, ampak pol, ko pridejo tekme, se ti lahko vse poruši ali pa vse sestav, pač ti moraš delati pa verjeti v to, kar delaš. Je pa dejstvo, da bo sezona spet zelo zanimiva, pa tukaj imamo le domače prvenstvo v Planic februarja, ki je po moje kar glaven cilj sezone za vse slovenske skakalce. Čeprav bomo, samo štirje nastopili na vsaki tekmi, je pa kandidatov 8-10, tako da bo že tukaj zelo velik boj. Ja, mi bomo vsi z reprezentanco z vami vas budrili. Samo morda še nek nasvet, motiv za naše gledalce, ne za profesionalne športnike, da naj se ukvarjajo športom, da naj se držijo tudi tistega, o katerem sva govorila, o trajnostnem razvoju. Kakšen stavek vaše o tem in je potem to? Sej večinoma smo že povedali. Ne? Sej v bistvu je predvsem to, da se človek giblje. Se zdaj ni treba, da mora vsak dan laufati na uro, ampak ne moreš, če si zdaj cel življenje bil zaseden. Ampak samo, da se premakneš, ali pa ne vem, jaz sem mislil, računal, da bi rabil vsake ne pol ure z prehoda na dan, brez telefona slušalk, da ti postane vmes malo dolgčas, pa da se tako prekrvaviš, da se ti ožilje, bom rekel, malo spuca, kisik zamena v pljučih in da je to po mojem tak minimum za človeka, ki ga skoraj mora vsak dan narediti, da mu bo poj kasneje lažje. Peter, hvala za nasvet, hvala za pogovor in srečno v novi sezoni. Hvala lepa.